povem, da je tale korit ful dobra pridobitev. Evo ga, vodnikov dom. Dva 2401 meter. Klenika. Evo ga, mali Triglav. Prav hudo je. Koliko sem vesel, da je tole res zdaj videl. Evo, naš naslednji cilj je tle. Ja, lep si tok, pa te pa slikamo, ne. Triglav. Živijo! Peter spet z vami, danes so pa z mano še Petra, Monika, Aleš pa Iztok in gremo spet na Triglav. Leto že tretjič, ampak gremo tokrat s Pokljuke, dvodnevno turo, več pa povem, ko se zdani, da se bomo malo boljš videli. Evo, nov ruzak bomo takole na štartu situacijo. Ja, parkirali smo tole na vojaškem parkirišču, ker je brezplačno in smo seveda na Rudnem polju in tukajle desno gremo proti smučišču. Tukajle se gre na Viševnik, mi gremo pa naravnost na Triglav. Se glih menila z Alešem, da že tretjič ta teden tole isto snemam, ker že tretjič tle hodim. V glavnem, tukajle zavijemo gor in nadaljujemo po hosti. Malo smo se že ogreli, tlele se bomo pa dokončno. Samo 3 urce imamo do vodnikovega doma. Takole, ko greste v hribe, je fino, da je spred en, ki ima nek zmeren tempo pa enakomeren. Saj meni je tako super. In Aleš je idealen to. Kaj zalaufa, je kot lokomotiva in skozi isti tempo. Tak pohodniški ta prav. Tako da je vsem lušten. Prvi razgled. Tukaj dol imamo pa planino Konjščico. Ablanca malo v meglicah. Takle imamo. Po nekje eni urci pridemo pa semle. Pa nadaljujemo proti jezercem. Evo, križišče na jezercih. Levo se gre za Viševnik. Oziroma levo, kaj je desno, pardon. Levo pa vodnikov dom pa Triglav. Evo, še tretji video zapored. Povem, da je tale korit ful dobra pridobitev. In tlele boste tudi videli, da je pot gor na Studorski preval čisto nova. A se že vidi, da smo se ogreli?
Evo ga, Studorski preval. Pa smo nekje na pol poti do Vodnikovega doma, pa na četrtini do Triglava. Tukaj dol je Bohinjska dolina. Pa jezerce nazaj. Naravnost je Viševnik desno, levo Veliki Draški vrh. Pa mali, tukaj pa veliki. Razgledal nimamo ne vem kva, ampak na Kredarci sem pogledal, je brez oblačka. Ja, da vam mogoče še plan povem. Se pravi, gremo do Vodnikovega doma, tam se bomo malo raztovorili, ker bomo tudi tam spali. Pol gremo pa čez Planikov na Triglav. Iz Triglava bomo šli pa čez Škrbino dol na Dolič in pol od Doliča po Velski dolini na Velo polje, pa na Vodnikov doma. Tako da bomo tak krog naredili gor in bo ful dobro. Sigurno bomo kakšnega svizca videli in noro lepo bomo. Evo dolina Voje. Pa Petra pa Monika. Zdaj pa že okoli Tosca delamo ovink in bomo pol po drugi strani do Vodnikove koče prišli. Imamo kar malo kolonce. Ja, tukaj se gre za Voje pa za Bohinj dol. Tule imamo na Velo polje, pa tudi na Bohinjske planine. Tole pa Vodnikov dom, pa malo Krepčila. Evo ga, pred nami je Vernar, tamle se pa Triglav kaže iz oblakov. Evo ga, Vodnikov dom nad Velim poljem, tole spodaj bomo še Velo polje pokazal. Tukaj nam pa pol popoldne nazaj prileteli. Tole gor so Bohinjska vratca, na drugi strani Krma. Kakšen pogled. Kaj so pa spucali, bo pa noro. Evo ga, Vodnikov dom. Gremo pogledat not, pa malo se razpakirati, pa naprej. Zanimivo, da dol na Rudno polje 4 ure, za gor je bilo pa 3 ure. O, pa se je odprl. Ja, pa sem prišel do sončka. Prav prijetno ratalo. Na poti od Vodnikovega doma pa do sedla, do konjskega sedla sta dva kratka odseka z jeklenicami in zdaj pridemo, prihajamo do drugega. Tega se pa človek ne naveliča, vsaj jaz ne. Evo ga, konjsko sedlo. To pomeni, da smo že nad 2000 metri. Tukaj naravno se pride s Krme. Do Planike imamo, mislim, da še uro pa pol ali samo ura. Pa do Vodnikovega doma tudi eno uro. Prav smo na pol poti. Juhu!
Malo pa spred lokomotivo in gremo, vse prehtevamo. Tole je bil levo Mišel vrh, Kanjevec naravnost. Tole sta dve borki pa dva borca. Pa mali Triglav. Pa veliki tudi, tisle pa veliki. Gremo k norci, tamle se že planika vidi. Evo jih, oziroma evo nas. 2401 meter planika. Naravnost Triglav, desno mali Triglav. Takole, pa gremo proti Ovčaku. Tole se zdaj pa zelo hitro začel dvigovati. Zdajle bomo počasi v skalo zagrizali, tlele se bomo oblekali, palce pospravili, pa akcija. Evo, mi smo ready. Tle se pa zdaj krederce videla, za robom. Evo, tole pa krederca. Juhu! Tiste je Rjavina, Monika, Petra, Iztok, Aleš, ostalih pa ne poznam. Skoraj na malen Triglav. Tukaj s krederce pride, mi pa gor. Evo ga, mali Triglav. Smo že 2700, pa drobiš. Še dobrih 150 metrov. Malo smo zavete prišli, tako da lahko tudi nekaj postavim, brez da bo šumel. Nimam več dosti vrha. Še malo. Punce sta čisto zličene, ker smo pod vrhom. Tukaj lepo fino ne piha, 6 letni čas. Mi smo na vrh Slovenije, 2864 metrov, Triglav, prav mi. Malo bolj bi mogel. Danes pa tradicionalni selfie z stolpa z največjimi, z najbolj trdnimi temelji na svetu. Kaj gremo zdaj? Na Tir. Do Doliča gremo. Ajde, pričemo. In gremo. Kakšen lep pogled je. No, tukaj se obližamo zdaj križišču tle na Škrbini.
levo se gre za Planiko, mi pa desno proti Plemenicam pa proti Doliču. Pa gremo. Drugače pa je tole, kar se mene tiče, tehnično najlažji spust iz Triglava. Ne. Je pa do sem priti, se pravi do tukaj spodaj, je pa najdlje, se pravi je pa fizično najbolj zahtevno. Tole je v bistvu najbolj zahteven del tele poti od Škrbine dol. Pogled na Razor, pa konec zelo zahtevne poti. Evo, kot otroci v peskovniku, vsi veseli. To pa je. Žurka. To pa je. Smo spet na križišču, do Lukne je 2 uri, do Koče na Doliču pa 1:15, Koča pri Triglavskih jezerih 4:45. Pa bomo. Aleš je tamle opazil gor, da je tistle pa je bivša vojašnica, pa grem še kele gor pogledat. Sem se zadihal. Naši borci. Ti se pa tle z ovinkom. Prav hudo je. Koliko sem vesel, da je tole res zdaj videl. Drugače pa zgodba tega je, so Italijani delali tle na tej strani, v času Rapalske meje so tukaj naredili vojašnico oziroma neko gorsko postojanko, ker ne bi bila proti Utež oziroma nek kao proti Gredelci. Tako sem prebral. Evo ga, ena kozoroginja. Gremo pogledat še podzemlje, kakšen je. Pa je pa tle nekdo živi, sam ne vem, ali zdaj tle gor, ali ga ni. Zanimivo. Zgoraj pa zaklenjen zgleda, tam leti smo žali tudi, tam greš už v dolino. Naši so že šli, moramo jeti. So mogli tole pa kar orang zminirati po drugi vojni ali pa že pred drugo vojno. Nič, pa naslednji cilj Dolič. Kakšna avtocesta je tudi tle narejena. Tole so Italijani res zidali ka norci. Ja, po več kot 100 letih še vedno stoji, kaj bi predvčerajšnjem naredili. Da se tudi proti Doliču spuščam po eni drugi poti, ker še nisem šel, ampak mislim, da tamle na pot spredi se pa že tale moja potka preključ markirani poti. Takole pa sem spet na markirani slovenski planinski poti
med drugim. Pa sem že nazaj v koloni, skoraj. Evo, prvič ugledal Dolič. Ja. Čudovita mulatjera proti Doliču. Ravno stjalo Spamangard, dole zadnica. Dolič, ne. Petra, pa Aleš. Tukaj spredje pa še Goličica. Tale vrh. Se zdaj glih z Alešem razlagava, da je Aleš v najboljši, meni pa sigurno top 3 vrh letos. Pa bom dal desno gor video, povezavo do videa. Tukaj dol se pa vidi potko, sem jo zadnjič prečil, ker sem šel pod Jalovcem. Prejšnjem videu bom dal tudi desno gor povezavo. Smo pa že čist pri Doliču. Evo, naš naslednji cilj je tle Dolič, oziroma Koča na Doliču. Zdaj pa tamle naprej bom kmalu do en križišče prišel, pa gremo proti Velem polju. Upamo, da še kakšnega svizca ujamemo. Na Doliču mu je 2krat na dan sončni vzhod, evo, spet sonce vzhaja, ampak bo spet kmalu zašlo. Pa ga odpujsamo naprej, pa smo spet na križišču, kjer gre levo pot za Planiko, naravnost je naša, desno gre pa za prehodavce oziroma Triglavska jezera čez Hribarce. Ja, me je pa Aleš zdajle opozoril, na telem križišču ni nobene table za vodnikov dom oziroma za Velo polje, tako da potka pa je vidna in je markirana, sam nič pa ne piše, kam gre. Da on ta glavan tle. Tale pa je zdaj prav kozorog. Lepotec. Vsi smo dali telefone, vam pa kamere. Škoda edinka je sam. Je pa čist zraven potke. Pišu, kaj je velik, lepe, res. Noro. Ta je pa kar džombo prav. Ja, lep si tok, pa te pa slikamo, lej. Ja, pa kaj bi malo nasmeja, ne? Ja, več. Kar poziral nam je zdajle, malo se je sicer maknil, pa je pa kar poziral, kaj bi se smejal, dec. Sem pa hotel reči, že v prejšnjem videu, da kozorogi v Sloveniji niso avtohtoni. Kakor sem bral, so jih uvozili iz Švice oziroma Italije v več valovih, ali kako bi temu rekel, v glavnem tam v 60., 70., 80. letih. Tam gor je pa Planika. Tole je pa Mišel vrh. Čez tole hudourniško strugo, pa na travnike. Ugotavljam, da ko grem sam tele ture delat, tle sem šel 2krat, da čist pozavem kakšne takele odseke. Tukaj sem se pa lanskrat sprehajal, ko so bili zlatorumeni, macesni, pa je tudi zdajle lepo, ko niso zlatorumeni. Mislim, fantastično.
Smo pa prišli do naslednje table, oziroma zadnje table. Tukaj je pot sicer leva, ampak po mojem šli naravnost. Zdaj prehajamo pa v pravlično deželico. Temle pod oscem je Vodnikov dom gor. Ja, kaj pa to? Kaj se pa kar naenkrat odpre, a? Ko gor more pihati, takole oblake premetava. Del ekipe se je malo zasanjal. Aleš pa še zmer na čelu. Pogled po Triglavu. Tega smo se pa vsi veselili zaključnega vzpona do doma. Gremo eno panoramo v zrak. No, tamle direkt čez, bom prav malo približati, se vidi kar del je v vikend nekdanji. Tole dol je pa malo polje. Zadaj se vidi pa planina, Mišel planina. Ali planina pod Mišel vrhom, ne vem čisto točno. Še enkrat belo polje in Triglav. Če pohitiva za Lešom, bo še sonce ujela na koči. Ni več dost. Lahko vam še tole pokažem. Kar dober, ne? Sonček sem zgrešil za kakšno minutko, ampak nič ne de. Kaj pa ta pogled? Lahko sploh lepše. Čakam še ostale, pa jest. No, pa dajmo še zaključek narediti. Družba je zbrana, 3 je že na oni strani stuširani, 2 še na tej strani smrdljiva. Kakšen dan? Vrhunski, z eno besedo. To je res taka najbolj izkušnja, ko mora res vsaj enkrat doživeti življenje. Pa ta krog mora iti, ko smo mišli. Ja. 11-urna turca. Od Kozorogov, Svisto, do svojih, maksimalno svojih zmožnosti, ko se gre. Ful smo se imeli dober. Sonce je bilo tudi, mislim, vreme je bilo super. Malo je pihalo. Pa dobro, ni bilo to hudo, je bilo vredno. Super je Na bilo. koncu. V srčju slovenskih gora. Tako. Super je bilo. Zdaj pa zaključujemo na lep Na primeren Na način. primeren način Spremem pa dosti za naš zdravje. trud. Ja. V 11 urah hoje, to pa nam pripada. Ja, že vstoj pa da gremo na pivo, je res je tak, ne? Ja, to je to. Jutri nadaljujemo, zaključimo še turo. Ne vemo, kva bomo še ušpičili, ampak če ne drugega, saj na pokluk bomo šli. To že moramo. Živijo. Evo, dobrodošli še v drugem dnevu. Naša ekipa se je zrihtala in počasi zapuščamo Vodnikov dom. Plan zaenkrat je
Samo da gremo nazaj pod avtom, bomo pa videli, če so me še kaj spomnili. Drugače je bila ena od idej, da bi še na semle gor skočil, ampak ker še ni sončka, pa je trava vlažna, pa so poboče gor precej strma, se nisem odločil. To, še Triglav malo pokazali. Pa Mišel vrh. Velo polje, malo polje. Pa naša četica. Verjetno, ko tale video zunaj, bojo macesni že v polni jesenski barvi. Zdaj se počasi prvi kažejo, da je prihaja počasno sončka. Gremo na panoramco. Tole zdaj naravnost je smučišče Vogel, pa meglena Bohinjska dolina. Tole je družbica, ekipa, zmagovalna ekipa teh 2 dni. Zdaj, danes, današnjega dne vračanja, sem sam malo na hitrico posnel, kot ste videli, ker ni bilo nič kaj takega, tako da je v bistvu včerajšnji dan je bil tisti, kar šteje. Vrhunski. Ja? Top. Meni tudi top, ja? Ne bi mogel biti. Evo, to je treba še kaj povedati. Ne. Naredili smo 30 km. Ne, malo smo se hecali s kilometri. V glavnem, ja, super tura, razgledi fantastični, družba super. To je to, neko. To je to, ne bi mogli ujeti lepših dni. Ale še smrču po noč. Ja. Pa Enko, kdo zmagal Enko? Jaz. Ja, zdaj ste, da morate dva zmagati. Jaz vem, kakšni so bili rezultati. Kole je dal. Sem vam res povedala. Jaz sem v glavnem največ pik. Ja, to je to pa je bilo, ja. To je to. Nič, hvala, ker ste bili z nami do konca. Pejte v naravo, pa lepo se imejte, ne? Mi se pa kmalu vidimo. Čau! Čau!